Ела, поздравни, Рок с вами и днес бомо едитали фотка. Поздрави в новим видео, катерим се бомо посетили едитани фотка. Че сте гледали прешния видео на моем ютубу, сте опазли да сме фотографирали храну за реставрацию една най-вече кобилярних Словени, кобилярна Липица. В видео съм ви разложил цел постопек фотографиране. Днес па покажем како бом едитал некай фотк из самега шутинга. Торе, пемо обделят наша фотография. Найпре бомо се скупе импортери, кликнемо импорт, поищемо мапу, камер, смоте, фотография дали, торе, десктоп, тако, поищемо маестозу, тук имам пар фотографии, ки их бомо обделовали, торе, тако, изберем add import. Medtem ko čakamo, da se fotografije importajo, si lahko privoščimo en power nap. Ok, fotografije so naložene v naš Lightroom in tukaj vidimo, da imamo 1, 2, 3, 4, 5 različnih fotografij, katere bomo danes na hitro obdelili. Torej, gremo v Develop Mode, na vrhu desno zgoraj, izberemo Command A v vrstici desno, kliknemo Auto Adjust, Export in smo naredili. Ne, ni tako enostavno, ko se sliši. Gremo še enkrat. Dajmo zbrisati ta auto. Ok. Tako, najprej, kaj moramo narediti? Najprej moramo začeti delati v pravem barvnem profilu in sicer, ker imamo Canona, s katerim fotkamo, kaj itak, če fotka se drugo reče, sploh nisi fotograf. Sahecam, Nikon. Nikon zakon, Nikon zakon. Dajmo najprej za začetek urediti barvni profil samih fotografij. Torej, izberem vse fotografije, tukaj od spodaj, vidite desno, izberem Auto Sync, tako da mi bo vseh fotografije naenkrat delilo. Torej, če eno povečam, vidite, da na vseh poveča exposure ali pa zmanjša. Tako, sedaj bom vzal Auto Sync, izberem tako in dam kamera standard. To mi naredi najbolj standardni profil, barvni profil za vse fotografije, ki sem jih fotografiral z mojim fotoaparatom, ki je Canon, najboljši fotoaparat. Ok, se tu boš rezal ven, ne? Ok, izberemo prvo fotografijo in najprej moramo pogledati, kaj nam kaže naš histogram. Vidimo, da smo malček underexposeni, kar pomeni, da bomo morali vse skupaj malo posvetliti, ampak ne preveč zaradi tega, da ne zgubimo tistega dramatičnega učinka, katerega smo želeli dosežiti. Kar se tiče samega white balance-a, imamo že iz samega fotografiranja nastavljen pravilen white balance. Bomo videli tekom obdelave fotografij, mogoče ga bomo celo malček še bolj na warm dali, zaradi tega, da bojo fotografije še bolj tople. Tako, pojmo zdaj najprej popraviti samo fotografijo, obdelam malček, dvignemo exposure, shadow se bomo pustili kot so, black se spustimo malo dol, white se bom malček dvignil, zaradi tega, da dobim malček kontrasta, da ne preveč zgubimo podatkov v samih sencah. Tukaj vidimo, da ta del je veliko, veliko preosvetljen, zato bomo highlight se malček spustili dol in vidite, kako prijo detajli ven tudi tega dela, ki je preosvetljen. Malček še kontrasta gor, tako odlično. Dodamo malo saturacije. Tako in vidimo sedaj, da sem prej spremenil white balance na malček bolj toplo, tako da malček pohladnimo vse skupaj. In tako. To je osnovna obdelava same fotografije. Še sem mogoče malček gor. Tako, vidimo čez celo. Evo, imamo fotografijo, ki je nekako osnovno obdeljena in zdaj jo lahko še dodatno obdeljamo, tako da gremo v Photoshop in odstranimo vse tiste majhne detajle in popravimo vse, kar je treba. Še preden gremo tako, pa pogledamo, kaj je z ostalimi fotografiji in vam pokažem zdaj en trik, kako se poenostavimo obdelavo več fotografij, ki so fotografirane pri isti svetlobi in istih oziroma podobnih nastavitvah. Torej, vidimo, tole imamo naslednjo fotografijo, pa naslednjo, naslednjo in naslednjo. Takole, kaj bomo naredili? Sedaj lahko tole fotografijo, ki je obdelana, nekako kopiramo nastavitve in jih povozimo skozi vse ostale fotografije. To pa naredimo tako, da izberemo prvo, držimo Shift, izberemo zadnjo in tukaj izklopimo Auto Sync in stisnemo Sync. In sedaj nas vpraša, kaj vse bi radi sinkali, izberemo vse razen kropanja, removanja, lens blura, maskiranja.
Synchronize. In zdaj boste kar videli, da kar naenkrat imamo vse fotografije, ki so bile posnete pri približno istih nastavitvah oziroma pri isti svetlobi, enako obdelane. Mogoče bo treba kje popravljati zaradi tega, ker smo na aparatu spreminjali kakšno nastavitev, ampak v grobim imamo to, te nastavitve ok, nastavljene. Tako, gledamo, vidimo, ta je zelo temna, moram malo posvetliti, da se tako. Gremo na naslednjo. Tukaj smo se igrali malček z padanjem z čimp na meso. Mislim, da smo zelo ok to ujeli. Tako, mogoče malček popravimo samo rotacijo. Tako, in tukaj imamo še eno zelenjavno skledo. Tako. In tako. Na vse fotografije sedaj bom dodal še malček vinjete, kar izberem vse fotografije, izberem sync, tako, in dodam malček vinjete. Takole. In imam osnovno obdelane vse fotografije. Zdaj bi lahko šli po vrsti za vsako fotografijo in naredili par detajlov. Bomo naredili to za eno fotografijo in na to boste videli, da lahko kasneje tudi vi na vseh ostalih fotografijah storite enako oziroma popravljate detajle. Evo, izbrali bomo to fotografijo in bomo odstranili tele dve pikice tukaj, ki se bleščijo od krožnika, ter očistili malček vilico. Torej, gremo v naš Photoshop, kako? To, da kliknemo na fotografijo, Command E oziroma Ctrl E in bo Photoshop se zagnal. Tako, čakamo 10 minut, da se zažene. In sedaj imamo našo fotografijo pripravljeno za obdelavo. Jaz si dostkrat pomagam, ko obdelujemo fotografije z grafično tablico, tako, in z peresom, zato da je vse skupaj bolj hitro. In pejmo popraviti tele tri pike tukaj, ki se bleščijo. Torej, izberemo Magic Erase Tool, tako popravimo. Tako. In tako, ko imamo obdelano fotografijo, enostavno stisnemo X za zaprtje in sedaj ne pozabiti stisniti Save, kajti če ne, boste izgubili vso delo, ki ste ga naredili. Tako, zdaj bo Photoshop shranil fotografijo, mi bomo šli nazaj v Lightroom, tako, in tukaj se nam pojavi nova fotografija. To je ta obdelana iz Photoshopa, tako, izberemo, pogledamo čez celo, evo, in imamo pripravljeno fotografijo za izvoz. Sedaj kaj lahko naredimo? Sedaj lahko fotografije izvozimo, Shift-Command-E, si jo damo v polni resoluciji, v podmapo Maestoso Lipica, preimenujemo v krožnik 1, in eksportamo. Tako. In tako je fotografija obdelana in zdaj bi lahko šli enako čez vse fotografije in jih obdelali in to eksportali v formatu, ki ga želimo. Ali za tisk, ali za splet. In to je na kratko to. Zdaj boste rekli, kaj se sploh nisi neč editov fotk, si samo par reči popravil in to je to. Ja, če se spomnite iz prejšnjega videa, vse je v pripravi. Če narediš dobro pripravo in če se potrudiš, kadar fotografiraš, imaš pole v postprodukciji ful manj dela. Tako da res vam svetujem, dejte se potruditi v fazi fotografiranja in priprav, da boste imeli v postprodukciji veliko manj dela in si boste s tem prišparali čas, energijo in bili tako bolj efektivni. Če ti je bil video všeč, lajkaj ga, naroči se na moj YouTube kanal in če želiš še več takih videov, mi lahko pomagaš pri tem, ne? In če želiš, da naredim še več takih videov, mi lahko pomagaš tako, da mi kupiš spletno kavo in s tem podpreš moje delo. Rok sem bil z vami in do naslednjič. Čau! Marko, jaz sem ratil krlače, ko sem delal ta fotka. Rompo jaz? Rompo jaz. Ali naročimo Volta?